Živijo. Ja, spet je petek. Tako da, jupi. Pa se boje že počasi vidimo spet ponedeljek. Tako da, ne bo hudega, ker imamo 2 tedna še do počitnic. Tistih prvomajskih. Včasih smo imeli kres, pa kakšen piknik, pa včasih sem celo šel na more v prvomajskih počitnicah. Ampak nič hudega. Letos bo pač drugače, zdaj pa gremo na Obpanonske pokrajine. Obpanonske pokrajine obkrožajo Panonsko nižino. No, Panonska nižina je tektonska udorina, torej se je udrlo, tla so se udrla in zapolnjena je z nanosi. Seveda reke so prinašale material, kamenje in seveda tudi veter, ne, prinaša material. Prevladujejo predvsem ravnine in pa posamezni griči in hribi, to imate na tej sliki v ozadju tega videa. Mislim pa, da je to fotografirano z vinarijuma v Lendavi. Nisem pa 100%. No in kako delimo Obpanonske pokrajine? Na skrajnem severovzhodu je gričevnato Goričko. To je nam zelo poznano. Na obeh straneh Mure pa leži široka Murska ravnina. Tu so tudi največje njivske površine. No, pri Mariboru se začne Dravsko polje in to se pri Ptuju nadaljuje v Ptujsko polje. Med Muro in Dravo ležijo Slovenske gorice, torej Gričevje. Med Dravo in Savo so Dravinske gorice in Haloze. Južne je Kozjansko, tudi to je Gričevje. In na skrajnem jugu je Krška kotlina. No, v teh pokrajinah prevladujejo ravnine in gričevja. Ravnine so seveda na debelo nasute s prodom, s peskom, s glino, ki so jih nanosile predvsem reke. No, gričevja so pa zgrajene iz neprepustnih, ampak slabše odpornih kamnin, recimo kot so pesek, lapor, peščenjaki. No in reke so te kamnine razrezale, oblikovale so številne doline. No in tudi zaradi tega imajo Obpanonske pokrajine gosto rečno mrežo, majhen strmec in seveda plitve struge. Zaradi tega obstaja tudi nevarnost poplav in zato so te reke večinoma regulirane. Zdaj, najpomembnejše so pa seveda te, ko so na zemljevidu, torej Drava, Sava, Mura in Krka. Seveda pa te ravninske reke tečejo počasi in ustvarjajo struge številnimi okljuki, to so tisti ovinki. No, na koncu videa bo malo razloženo, kje si jih lahko pogledate. In občasno reke te ovinke oziroma okljuke predrejo in nastanejo mrtvice ali mrtvi rokavi. Nekaj še o podnebju in rastlinstvu. Seveda smo že razlagali, da imamo zmerno celinsko podnebje, padavin je med 800 in 1000 mm, kar ni pretirano dosti. Največji padavin zanimivo poleti in zelo velike so temperaturne razlike med poletjem in zimo. No, naravno rastlinstvo je v veliki meri izkrčeno, torej posekano, seveda predvsem zaradi kmetijstva. No, gos se ohranim predvsem ob rekah, večjih rekah. In na osojnih delih gričevi, torej na severni strani, na senčni strani. No, v gričevnatem svetu pa prevladuje ta bukev in hrast graden. Tam, kjer je pa visoka talna voda, rastejo pa nižinski poplavni gozdovi, hrasta doba in belega gabra. Preberite si še, kaj vam piše o štorkljah na strani 114. Potem pa rešite prvo vajo na strani 113. No, zdaj pa obljubljeni video. No, mrtve rokave oziroma tudi ostanke njih lahko vidimo zelo dobro vidne. Recimo v Prekmurju, če gremo v Google Earth, Google Zemlja, pogledajte, približamo Lendava in pogledajte tole sam kljun Slovenije.
Evo, tole, ko zgleda kot pot, ko je to so ostanki vijuganja reke Mure v preteklosti. Tole so ostanki mrtvih rokavov, oziroma celo ponekod še je voda not. Tole. Probajte. Google Zemlja na telefon ali pa seveda računalnik. Pa malo raziskujte, gledajte, tudi na hrvaški strani se vidi.